Dobrodošli na mojem YouTube kanalu, moje ime je Nino Kolarević. Sem ustanovitelj in glavni urednik prvega slovenskega holističnega portala holist.eu, kjer objavljam članke povezane z alternativno in tudi konvencionalno medicino. Naslov tega videa je: ali se bodo tudi dr. Milan Krek, Janez Janša in ostali kmalo znašli na zatožni klopi? Zakaj sem postavil to provokativno vprašanje? Zato, ker se mnogi voditelji nacionalnih zdravstvenih ustanov in verjetno tudi predsedniki vlad že soočajo z vloženimi tožbami zaradi zločina proti človeštvu in z odškodninskimi tožbami na mednarodno zavezujočih sodiščih. Ti so recimo v Kanadi, Ameriki in tako dalje. Tako tožbo bodo kmalo vložili tudi srbski advokati. Pobudniki te vse splošne akcije so štiri eminentni nemški pravniki, ki so najprej uradno zaslišali svetovno znane znanstvenike z področja medicine glede upravičenosti državnih organov, da so ti upeljali karanteno, nošenje mask, omejitev gibanja in uvedbo policijske ure. Njihovo pričevanje je potrdilo, da zakaj takega ni bilo znanstvenih argumentov, kajti vse sloni samo na PCR testu. Ta nikdar ni dobil verifikacije in se pravi, s to metodo ne bi smeli uporabljati v diagnostične namene. Oni pravijo, da to ni epidemija COVID-19, temveč epidemija PCR testov. Na povezavi, ki bom pokazal na koncu, je video, kjer vrhunski nemški pravnik dr. Rainer Filmich utemeljuje odškodninsko tožbo vseh prizadetih ljudi. Predlagam, da si ga ogledate. Pred nekaj dni je francoska policija opravila hišne preiskave pri visokih vladnih in zdravstvenih uradnikih zaradi ravnanja v primeru pandemije s koronavirusom. Minister za zdravje Olivier Véran in direktor državne zdravstvene agencije Jérôme Salomon sta med tistimi, katerih nepremičnine so prejšnji četrtek preiskali. Ali se tam to že dogaja? Toda te informacije v naših medijih niso objavili. Vprašanje. Zakaj je toliko novih okužb s koronavirusom? Da bi bolje razumeli so to situacijo z okužbami, moramo poznati nekaj dejstev. Torej, kako je nastal sam test na novi koronavirus? Pred slabimi 40 leti ameriški znanstvenik Kerry Mullis odkril metodo, kako se lahko iz zgolj enega delčka DNK-ja s pomočjo encima DNK polimeraza sestavi celoten DNK. Zato odkritje je leta 1993 prejel Nobelovo nagrado. In zdaj pride tisto zelo pomembno. On je močno svetoval uporabo te metode v diagnostične namene. Vendar, kljub njegovim napotkom so znanstveniki ustvarili metodo, ki lahko iz delčka RNK-ja, torej govorimo o virusu, naredijo celoten DNK. Ta video pokaže bistvo tega postopka. Ponavadi se test za COVID-19 vzame bris iz nosu ali grla, lahko pa tudi iz pljučne sluzi. V zavzetem brisu se nahaja mešanica človeških celic, delčkov virusa in drugih mikrobov, torej veliko različnega genetskega materiala. Toda novi koronavirus, tako kot mnogo drugih virusov, ima RNK kot genetski material. RNK je kemijsko zelo podoben DNK-ju, s to razliko, da ima le eno vijačnico. RNK virus je obdan s proteinsko kapsido znotraj virusne ovojnice. Virus v sebi nosi napotke za tvorjenje beljakovin, ki so potrebne za nadaljnje razmnoževanje znotraj človeške celice. Namen testiranja koronavirus je, da se najde delček virusnega genoma v zavzetem brisu. Ponavadi je to en gen, ki nosi podatke za tvorjenje beljakovine kapside. Ker ni dovolj virusnega RNK-ja, da bi ga neposredno detektirali dobljenem vzorcu, se uporabi proces, ki se imenuje RT-PCR, povratna transkripcija, verižna reakcija s polimerazo, s katero se zviša število kopij delčka en gena. Kratek enovijačni odsek DNK-ja, imenovan oligonukleotidi ali primer po angliško, prepozna edinstveno sekvenco RNK-ja znotraj genoma virusa, ki se pri
prilagaja področju en gena. Ko se prvi primer spoji, se s pomočjo encima, imenovanega povratna transkriptaza, podaljša enovjačnica kopija DNK virusnega RNK-ja, imenovanega komplementarni DNK ali cDNK. Ko se prvi RNK odstrani, se drugi primer sprime z drugo strano enovjačnega komplementarnega DNK-ja. Potem pa drugi encim, tak DNK polimeraza, podaljša drugi niz, tako da tvori kopijo dvovijačnega DNK-ja tarčnega odseka RNK virusa. Dobljena kopija DNK gre skozi proces zaporednih ciklusov podvojitve. V vsakem podvajanju se število kopij podvoji. Po 30 podvojitvah dobimo več kot milijardo DNK kopij. V praksi se virus zazna po 30 do 45 ciklusih PCR-ja. Kot ste lahko opazili, v tej predstavitvi sestavljeni enega od proizvajalcev PCR testa za korono, oni priporočajo 30 do 45 teh ciklusov, čeprav se v literaturi omenja nižjo priporočljivo število teh ciklusov, in sicer 25 do 35, kar je bilo pred kratkim objavljeno tudi v članku v New York Timesu. Zakaj? Ker encim polimeraza dela manjše napake. In če je teh ponovitev preveč, potem se tudi zviša število napak. In če bi upravili 60 ciklusov, potem bi vsak vzorec bil na testu pozitiven. Zato naj bi bilo 45 ciklusov podvojitev maksimum. Kot je nek matematik povedal, 30 ponovitev ustvari približno milijardo kopij. Kateri PCR test se uporablja za COVID? Na Kitajskem se naj bi novi koronavirus pojavil konec novembra 2019. Kitajske zdravstvene oblasti so se s tem virusom pričeli ukvarjati šele decembra meseca. In zdaj sledi presenečenje. Čeprav kitajskim znanstvenikom še ni uspelo narediti tako imenovane izolacije virusa, je nemški profesor dr. Drosten z Berlinske univerzitetne bolnice Charité že 1. januarja 2020 obvestil Svetovno zdravstveno organizacijo, da je našel metodo za odkrivanje novega virusa. To je storil z računalniškim programom, torej brez laboratorijskega dela. Kaj je ta znanstvenik naredil? S pomočjo računalnika je poiskal neke skupne značilnosti domnevno vseh poznanih koronavirusov in tako ustvaril model novega virusa. In že takoj, 21. januarja, je WHO odobrila njegov PCR test in ga priporočila kitajskim oblastem. Gensko zaporedje novega virusa so kitajski znanstveniki namreč prvič dali internet šele 11. januarja. Na to pa so nekoliko spremenili te podatke in jih objavili 24. januarja in še 3. februarja. Se pravi, da Drosten sploh še ni vedel, kaj so Kitajci v resnici našli. V praksi za razvoj RT-PCR testa, kot se pravilno reče, rabimo vsaj eno leto. Toda, profesor Drosten je to storil prej, kot je to praktično sploh bilo mogoče. Na podlagi vsega povedanega do zdaj bi človek sklepal, da je Drosten pač vedeževalec, mar ne. Zdaj svoj test uspešno trži po celem svetu. Zelo priročno. Znano je tudi, da so kitajski znanstveniki podali domnevo, da naj bi bil novi virus iz družine korona, kajti v 80% jim je podoben oziroma enak. Prav tako pa so v začetku marca meseca potrdili, da je genetski niz novega virusa v 90% sorodo nenevarnemu koronavirusu, ki je bil že davno prepoznan pri netopirjih. Kitajska agencija, zdravstvena agencija CDC, je tudi podala mnenje, da je potrebno narediti še veliko dodatnih raziskav, da bi lahko potrdili obstoj novega virusa. Vendar je Drosten že sprožil paniko po vsem svetu in tudi Svetovna zdravstvena organizacija je razglasila pandemijo. Zdaj sledi drugo presenečenje. Kljub znanemu dejstvu, glede število ponovitvenih ciklusov PCR testa, profesor Drosten in WHO svetujeta 45 ponovitev. Zakaj?
Ne bom govoril o tem, kako so zdravniki nepotrebno povzročili veliko število smrti zaradi preagresivnega zdravljenja. Ostal bom na tem, kar uči uradna medicina in virologija. Ker poznamo različne koronaviruse, vemo, da so ti v toplem vremenu v mirovanju, aktivni postanejo pozno jeseni, ko temperature padejo in ko se ljudje v glavnem zadržujemo v ogrevanih zaprtih prostorih. V tem obdobju dostikrat dobimo nahod, prehlad, vnetje grla ali pa nas napade kašelj. Vse to povzroča kakih 4 različnih vrst koronavirusov. Le redko pa zbolimo za gripo, ki v povprečju dosti zlahka prebolimo, čeprav vsako leto po svetu dnevno umre na 100 000 ljudi. So pa pred kratkim objavili, da je letos na južni polobi gripa izostala. Ne moram z gotovostjo trditi, toda razlog za to se verjetno skrije v tem, da so bolele za gripo razglasili kot bolnike od korone. Zdravstvene ustanove trdijo, da imamo opravka zelo netipičnim virusom, saj jih ta znova in znova preseneča. Naprimer, po letom dobu se je število okužb z njim močno povišalo, kar je netipično za koronaviruse. Ker se je spomladi zaradi COVID-a v bistvu v svet zaustavil, bi pričakovali, da se to dogaja zaradi velike smrtnosti virusa. Toda podatke kažejo povsem drugačno sliko. V veliki večini držav se smrtnost ni zvišala, v mnogih državah, ključno Slovenijo, pa je celo nižja od dolgoletnega povprečja. Glede na to, da se je okuženost v zadnjih 2-3 mesecih izdatno povečala, bi pričakovali, da bo za COVID umrlo veliko ljudi. Slovenija dosega rekorde v številu okuženih, zato vlada sprejema nove ukrepe za zajezitev epidemije, kot je zapiranje gostinskih lokalov, odpoved vseh prireditev, zaprti športni objekti, nošenje mask tudi na prostem, zapiranje občinskih meja. Po drugi strani pa je pred nekaj dnevi Jelko Kacin sporočil, da smo glede umrljivosti za COVID-om v zeleni coni. Pa je zahvaljujoč odlični zdravstveni skrbi. Tukaj imamo še zdaj ta problem lažno pozitivnih in lažno negativnih testiranj. V članku, objavljeno British Medical Journal, pravijo, da so raziskave pokazale, da testi v povprečju dajo 2,5% napačen rezultat. Torej ima posameznik tudi toliko možnosti, da je lažno pozitiven na testu. Poglejmo si primer. Če je 1% testiranih v resnici okuženih s koronavirusom, tako predvideva epidemiologi, torej če testiramo 1000 ljudi, je njih 10 resnično okuženih. Lažno pozitivnih pa je 25 oseb. To predstavlja 2,5%. Skupaj dobimo torej 35 okuženih. V članku objavljen v Harvard Health Publishing pa pravijo, da je nezanesljivost testov od 2 do 37%. Toda v povprečju naj bi bilo to nekaj manj kot 5%. Oglejmo si podatke NIJZ-ja. Do zdaj je bilo upravljen skoraj 300 tisoč testiranj, 14 500 je bilo okuženih, to je pomeni slabih 5% testirancev. V luči netočnega izida testiranja lahko zaključimo, da je približno 7500 lažno pozitivnih, resnično okuženih pa le 3000 oseb. Zdi se, da so ti testi pri nas še manj točni. Če posameznik lažno pozitiven na test, mora v izolacijo, poleg njega pa še vsi drugi, ki so bili z njim v testnih stikih. To lahko pomeni družina, pisarna, šolski razred, športna ekipa, bolnišnični oddelek, podjetje, tovarna in tako dalje. Ni mi jasno, zakaj nije z epidemiologi in virologi ter ostali odgovorni za to tako imenovana vojna proti virusu tega ne vzamejo na znanje. Saj vsi ti podatki raziskav obstajajo in to strani uglednih institucij. Poleg tega, če zaradi ne 100% natačnosti PCR testa dobimo tudi 2,5% lažno negativnih, potem lahko nemoteno širijo virus naprej. Ali ne? V praksi to pomeni, da 7500 okuženih oseb hodi naokrog, kajti oni naj bi bili negativni na testu. Naletel sem še na en podatek, ki govori o tem, kako je PCR test v resnici nezanesljiv. Tanzanijski predsednik je naročil, kajti on je dvomil v te teste, da naj v njihovem nacionalnem zdravstvenem laboratoriju pravijo test za COVID, in sicer na ovcah, kozah in na papaji. Seveda, tam v laboratoriju tega niso vedeli. Tudi med njimi so našli pozitivne na korono. Spodaj imate povezavo na to temo.
Zakaj vlada ustraja pri povečanem številu testiranj? Da povzročijo še večjo paniko? Pred enim mesecem sem objavil video z naslovom Kaj znanost sploh ve o COVID-19 in kaj nam pravi statistika. In tam sem predstavil podatke NIJZ z konca avgusta, torej nekje pred 7 tedni. Takrat je bilo približno 150 tisoč testiranj, zdaj jih je 300 tisoč, torej še enkrat več. Takrat je bilo 2600 okuženih, zdaj jih je 14500, kar je skoraj 12 tisoč več ali 4,5-krat več. Takrat je bilo 128 umrlih in smrtnost je bila kar skoraj 5%, zdaj je se skupaj 192 umrlih, torej povišene za 50%, torej v tem času je 64 oseb umrlo več kot do avgusta. Smrtnost pa je 0,54%. Naj še enkrat ponovim, če je bilo do konca avgusta smrtnost obolelih za COVID-om skoraj 5%, je bilo v tem zadnjem obdobju tale 0,54%. Na letni ravni pa je smrtnost od COVID-a 1,33%. Torej se je od avgusta do zdaj znižala z 5% na 1,33%. Torej se je znižala za 3,6%. Kar je skoraj 3-krat manj. Iz teh podatkov lahko zaključimo, da se je v zadnjih 7 tednih izdatno povečalo število testiranj in število okuženih. In to je povsem v skladu s samo teorijo testiranja, več testov, več okužb. To bi lahko bilo smotrno, če bi se v tem času smrtnost znatno zvišala. Do zdaj umrli od COVID-a predstavlja zgolj slab odstotek vseh umrlih na letni ravni. V Sloveniji je v prvih 8 mesecih mortaliteta bila manjša kot lani v tistem času. Lani jih je v tistem obdobju umrlo 13.240, letos pa 13.837, torej 113 oseb je manj umrlo. In to so podatki SURS-a. Torej ta smrtnost, ki se je zmanjšala, predstavlja 0,55%. In še en statistični podatek. Do avgusta je pri nas torej umrlo 13.837 ljudi. Od tega je zaradi COVID-a umrlo 128 oseb, kar pomeni, da ti umrli predstavlja zgolj 0,9% vseh umrlih. Ali je to razlog za paniko? Seveda ne. Obstaja pa bolj črnoglede napovedi nekaterih matematikov, da naj bi do konca leta za COVID-om umrlo 400 ljudi, kar bi gledano na povprečno letno mortaliteto značilo manj kot 2%. In zdaj pride na vrsto glavno vprašanje, zakaj je toliko testiran? Sam se ne morem izogniti vtisu, da gre tu za veliko korupcijo. Vsaj epidemiološko gledano avgusta ni bilo razloga za zvišanje testiranja. Po zatrjevanju strokovne vode zdravstvenega doma Koper, Ljubice Kolander Bizjak, stane samo testni pribor nekaj čez 70 evrov. Nekaj dodatnih evrov pa je namenjenih strokovnjakom, ki izvajajo teste. V grobe, do zdaj so dobavitelji teh testov prejeli približno 19 milijonov evrov. O nezanesljivosti PCR testa je spregovorila tudi slovenska molekularna biologinja doktorica Jerneja Tomšič. Dr. Vladimir Pernat pravi, da se pri tako imenovanih COVID žrtvah obdukcije pri nas ne opravljajo. Ta podatek sem preveril in v resnici se je v tem obdobju opravil 6-7 obdukcij. In zdaj še ponovni slovenski lockdown. V Ljubljani je zapovedana nošnja mask tudi na prostem. Uvedena je tudi policijska ura. Ti tako imenovani strokovnjaki zatrjujejo, da maske preprečujejo okužbo in da so zato nujno potrebne. Koronavirus je 1000 do 10 tisoč manjši od luknic, ki jih imajo navadne maske. In to naj bi preprečilo okužbo? Z katerega planeta so ti strokovnjaki, ki nas preprečujejo, da je to zgolj za naše dobro? Ali ne vedo,
kako škodljivo za splošno zdravje je nošnja mask. Imaš astmo, imaš kronično obstrukcijo pljuč ali kako podobno bolezen, ni važno, zakon pravi, da vsi moramo nositi maske, razen kada se rekreiramo. Na tej povezavi si ogledajte video, v katerem znana nemška nevrologinja Margaret Brisson govori o škodljivosti nošnje mask. V oddaji avstralske televizije so govorili o tem, ali je obvezna nošnja mask res tako koristna. V članku revije Lancet pravijo, da maske lahko zmanjšajo prenos okužb, kar velja predvsem za maske tipa N95. Manj pa za kirurške maske, ki so namenjene za enkratno uporabo. Svetovna zdravstvena organizacija pa pravi, da bi zdrave osebe na splošno nosile maske, koristnost tega še ni dovolj znanstveno raziskana, morala bi pa tudi preučiti potencialne negativne učinke takega ukrepa. Kaj pa nošnji mask meni glavni ameriški strokovnjak za COVID, dr. Anthony Fauci? V tem momentu nošnja maska prosto nima smisla. Res je, nekateri ljudje zaradi tega počutijo varnejše. Maska sicer lahko prepreči vnos kakšne drobne kapljice, toda ta zaščita ni tako učinkovita, kot si ljudje predstavljajo. Največkrat se ljudje igrajo z maskami, se dotikajo potem oči, nosu in ust. Zaključek. V teh nekaj dnevih, ko sem pripravljal ta video, je slovenska vlada razglasila epidemijo in zdaj še policijsko uro. Zato jih sprašuje na podlagi, katerih argumentov, razen neveljavnih PCR testov, so nam zopet še dodatno vzeli državljanske in človekove pravice. Kaj bo dosegla ta famozna policijska ura? Saj tako nimamo kam iti. Vse je tako ali tako zaprto. Mogoče samo to, da pokaže svojo neomejeno moč. Seveda me vsakdo lahko vpraša, kdo sem jaz, da lahko tako strogo ocenjujem delo, ki ga opravljajo zelo učeni strokovnjaki. S preučevanjem zdravljenja bolezni se aktivno ukvarjam že 15 let. Naučil sem se preverjati vere informacij. Bil sem prvi pri nas, ki objavil nove metode zdravljen, naprimer za zdravje multiple skleroze, potem različne metode za zdravljenje raka in tako dalje. Preučeval sem tudi zgodovino sodobne medicine in pri tem naletel na drugačno teorijo mikrobiologije, ki se imenuje teorija terena. Pleomorfizem, ki mikrobe pokaže v posebno drugi luči, to da o tem kdaj drugič. Zame pa je odločilno poglavje predstavlja virus HIV, ki naj bi povzročil AIDS. Svetovno znani virolog Peter Duisberg je prvi spregovoril o zmotni interpretaciji virusa HIV in tako je ga doletela diskreditacija. Za objavo svojih raziskav so mu bila takoj zaprta vsa vrata priznanih medicinskih revij. Vendar je tudi Luc Montagnier, človek, ki je skupaj z Robertom Gallom odkril ta virus, ko se je le priznal, da AIDS-a HIV ne povzroča. Potem sem naletel na nemškega virologa Stefana Lanko. O njemu sem že večkrat govoril. Tudi on je bil posebno normalen, klasično izobražen, vendar talentiran virolog. Vedel vse tisto, kar so ga naučili na študiju, dokler ni dobil pismo strani avstralskih znanstvenikov, ki se stavljajo tako imenovano Perth Group. Ti so ga spoznali s svojim pogledom na HIV, ki je bil nasprotil z mainstream medicino. Pričel je pregledovati vso dokumentacijo odkritja tega virusa in ugotovil, da virusa v resnici niso nikdar izolirali in da so fotografije virusa izpod mikroskopa lažirane. Tako je nastala ta nova zgodba. Kot sam pravi, nihče, ki študira medicino in vse ostale panoge, ki jo spremljajo, ne dvomi v znanje svojih profesorjev in v strokovnost študijske literature. Toda kot mu je nekoč dejal njegov profesor in mentor, mora znanstvenik vedno dvomiti v vse. Ker velika večina vrhunskih zdravnikov, virologov, epidemiologov počne tisto, za kar so bili šolani, kar so jim bili povedali, vse to nikdaj ne podvomijo. Slepo verjamejo avtoritetam. Pred dnevi se v publikaciji zdravniške zbornice profesor dr. Alas Ihan, slovenski vrhunski mikrobiolog in imunolog obračunal
s tistimi slovenskimi zdravniki, se pravi s svojimi kolegi, ki izražajo nekatere dvome glede letošnje epidemije. Njegovo pisanje je bilo v stilu Mythbusters. Dr. Ihan je spregovoril tudi v prepričljivih dokazih, da se koronavirus lažje prenaša na medsebojni razdalji do enega metra in se je pri tem skliceval na študijo objavljeno v reviji Lancet. Vendar, ko sem sam prebral dva članka objavljenih v Lancet, eden govori o metaštudiji, ki pa kaže zgolj verjetno možnost, da se na tej distanci virus težje prenaša. Drugi članek pa govori o tem, da če 200 tisoč ljudi nosi maske, potem to lahko pomeni zgolj ena okužena oseba manj. Članki predvsem podarja dokaj dobro zaščito pred okužbo, če se nosijo kirurške maske. Na spletni strani WHO obstaja tudi taka spletna stran, ki odkriva neke mite okrog COVID-a. Med njimi je tudi ta, da hidroksiklorokin ne pomaga pri zdravljenju bolelih za COVID-om. Kar je v nasprotju s tistim, kar sem objavil pred časom, namreč, da je obširna belgijska raziskava pokazala koristnost tega zdravila. Prav tako pravijo, da D-vitamin ne zdravi COVID. Toda, to je v nasprotju s tistim, kar je pokazala španska raziskava in kar sem tudi jaz objavil. Zdaj še je mogoče najpomembnejše vprašanje. Ali je okužba z virusi bila kadarkoli dokazana? Moj odgovor ni bila. Obstaja namreč dokument, ki govori o tem, da so v času grozne španske gripe ta gripa naj bi povzročila 10 do 100 milijonov smrti. So v Ameriki pod vodstvom zdravstvenih agencij ameriške vojske in vojaške mornarice upravili eksperiment, ko so tako imenovane vojake prostovoljce skušali okužiti na prav neverjetne načine. V bolnišnicah so hudo bolni morali prostovoljce dihati dalj časa. V te preskusne zajce so zanesli sluz iz nosnic obolelih. Dejali so jim celo pljučno sluz umrlih in tako dalje in tako dalje. Zelo strašljivo. Toda, nihče med njimi ni nikdar zbolel za špansko gripo. Originalen tekst je objavljen spodaj. V epidemiji prašiče gripe se je vrhunski hrvaški imunolog Srečko Sladoljev pred prisotnimi mediji dvakrat namenoma inficiral s tem virusom, da bi dokazal, da je to zgolj prevara. Desetletje ali dva predtem pa se je ameriški zdravnik Robert E. Wilner javno večkrat okužil s HIV-om in tako dokazal, da je ta virus povsem neškodljiv. To, da on je na Floridi izgubil licenco, ker naj bi nepravilno trdil, da je hrana zdravilo. Kaj bi o tem rekel Hipokrat? Vsi dokazi o prenosu virusa s človeka na človeka so zgolj posredni. Toda, kdorkoli upozori javnost, govorimo strokovnjaki iz tega področja, da je korona kriza močno prenapihnjena, ga tako označa za privrženca teorij zarote, čeprav je ravno obratno. Ne obstaja pandemija COVID-19, temveč pandemija PCR testov in korupcije v zdravstvenem sistemu. In še eno bistveno vprašanje. Zakaj lahko pride do kolapsa zdravstvenega sistema, če bomo imeli več obolelih za COVID-om? Predvsem zato, ker se do COVID bolnikov zdravstveni delavci morajo drugače obnašati. Oddelki s COVID bolniki so posebni. Zdravniki in drugo zdravstveno osebje se lahko tam zadržujejo le v posebni zaščitni opremi, nosijo neke vrste skafandrjev, dihajo skozi respiratorje. Oni svoje delo opravljajo v resnično nemogočih pogojih, ki so in fizično in psihično izredno zahtevni. In z njimi iskreno in resnično sočustvujem. Vendar, če pogledamo število vseh bolnikov, ki se zdravijo v slovenskih bolnišnicah, in so tam zaradi hude akutne respiratorne infekcije, po angleško SARI, to so kratice, kar je značilno tudi huje obolelih za COVID-om, potem vidimo, da COVID bolniki v skupnem številu obolelih predstavlja zgolj manjši del, ki pa narašča sorazmerno skupnim številom obolelih za SARI. Na tem grafu lahko vidite, da nekatere bolnike, ki imajo to bolezen, testirajo na COVID in če so pozitivni, se jih jemlje kot COVID bolnike.
Problem bi lahko bil takoj rešen, če bi COVID bolnike obravnavali kot vsakega obolelega od pljučnice ali gripe. To bi zmanjšalo pritisk na zdravnike in na cel zdravstveni sistem. Da smo lahko prišli v tako situacijo, je seveda posledica celotnega zdravstvenega sistema, od veha navzdol. Ta sistem neubogljive člane kaznuje. To pomeni diskreditacija, izguba službe, izguba zdravstvene licence. In to je še huje kot v bivšem sistemu, ko so kaznovali neubogljive člane komunistične partije. Nažalost je pri nas obveljalo enoumje, kar se najbolj odseva na mainstream medijih, ki še dodatno podpihujejo paniko okrog COVID-a. Pred nekaj dnevi sem gledal srednji slovenski dnevnik, da se prepričam, kako verodostojni so ti naši elektronski mediji. Namreč, na nekaterih pomembnih svetovnih medijih je bila tisti dan objavljena izjava posebnega odposlanca Svetovne zdravstvene organizacije za COVID-19, dr. Roberta Nabara. To je citat njegov. V Svetovni zdravstveni organizaciji ne zagovarjamo lockdowna kot glavnega sredstva za nadzor tega virusa. Edino takrat, če menimo, da je lockdown upravičen, in to je v primeru, da si zagotovite čas za reorganizacijo, prerazporeditev, ponovno uravnotoženje, uravnoteženje virov, zaščita svojih izčrpanih zdravstvenih delavcev, vendar tega v glavnem raje naj ne bi počeli. On je še upozoril, da lockdown povzroča vse hujšo revščino. Vendar te izjave v tem dnevniku ni bilo, pač pa so objavili neko drugo, povsem nepomembno informacijo strani WHO-ja. Toliko naših medijev. Čeprav me radosti, da se bodo določeni pravniki spopadli s sistemom, pa na bodoče življenje gledam pesimistično. Še ob vsaki krizi do zdaj, ljudje izgubimo del svoboščin in pravic. Lahko da bomo že naslednje leto imeli opravka s kako novo epidemijo. Kljub zagotovilom slovenske vlade, kako bo gospodarstvo hitro okrevalo po tej krizi, vem, da temu ne more biti tako. Revščina se posočiri kot tista srednjeveška kuga in to po vsem svetu, le bogati so še bogatejši. Ni moj namen, da ljudi prepričujem, kako je vse to prenapihljeno in dosti manj nevarno, kot nam pravijo. Si pa želim, da kak posameznik izmed vas prične dvomiti o tem, kar nam stroka, politika in mediji sporočajo. In to ne zgolj v tej epidemiji. Nasplošno pač. Lahko pa si potegnemo dober nauk. Vsak posameznik mora poskrbeti za svoje zdravje. Ne se zanašati na čudežna zdravila, ki nam jih prodaja zdravniki in farmacija. In ne se zanašati zgolj na zdravstveni sistem. Vsakdo je na koncu konca odgovoren za svoje zdravje. Sami lahko vidite, da smo zaradi panike okrog COVID-a prikrajšani za mnoge zdravstvene storitve. In še dodatek. Pravkar sem izvedel, da je slovenski zdravnik Uroš Drobnikar poslal odprto pismo zdravniški zbornici in ministru za zdravje NIJZ-ju, saj upravičeno meni, da glede COVID-a delajo velike napake. Povzava imate spodaj. Predsednik vlade Janez Janša pa napoveduje nov lockdown, kot je bil spomladi. Poleg tega pa še obvezno testiranje vseh prebivalcev. Kaj naj bi s tem dosegli, mi ni jasno. Lahko predvidevam, da ko bomo naredili za cepivo za COVID, da bo ta mandatoren, se pravi obvezen. In vse to je uvod v novi fašizem. In še misel. Šele zdaj v resnici spoštujem in občudujem vse tiste ilegalce in partizane, ki so takrat imeli pogum zoprstaviti se fašizmu, čeprav so na drugi strani imeli morilsko, neusmiljeno mašino. Hvala, do naslednjič.